Velikokrat rečem, tudi na svojih delavnicah, da je denar energija. Jaz imam rada denar, zato ker lahko z njim tudi spreminjam življenja drugim ljudem. Jaz moram čim prej začeti, zdaj nekaj ustvarjati in sem se vprašala, kakšno bo moje življenje v roku 5 let, če zdaj odprem SP ali pa če še 5 let čakam. Neka sila znotraj mene je mene gnala naprej, jaz bom. In tudi malo mogoče imam po očetu nek deloholizem. Kaj ti misliš, kako do finančne neodvisnosti? Že pasivni prihodek v vašem življenju je toliko velik, da vi lahko preživite, da pokrijete hrano, prevoz, osnovne življenjske potrebščine, ste zmagali v bistvu. Jaz večkrat rečem staršem, da lahko vzgojijo milijonarje, če sem svoj odnos do denarja spremenil. Meni se zdi pravo bogatstvo tudi, da znamo biti mi prisotni v svojem življenju. A pa se ti zdi, da je to dosegljivo v našem svetu, da imamo vsi dovolj? Pozdravljeni v novi epizodi podcasta Bika za roge. Tokrat ponovno odgovarjamo na vprašanje, kako do finančne neodvisnosti. In danes je moja gostja predavateljica, mlada podjetnica in avtorica Nadja Ogrinc-Volarič. Pozdravljena, Nadja. Pozdravljen, hvala za povabilo. Ja, z veseljem. Hvala tebi, da si se odzvala. Nadja, jaz sem želel s tabo govoriti na temo finančne neodvisnosti, zato ker sem zasledil, da organiziraš seminarje na to temo, oziroma Transformiraj svoje finance se imenuje, tvoj seminar. In kar sem zasledil je, da z veliko strasti govoriš o denarju, tako zelo pozitivno, da je to nekaj dobrega, ker se mi zdi, da ni čisto običajno, vsaj ne v okolju, v katerem jaz živim. In se mi zdelo tako, da je nekaj posebenega ta tvoj odnos do denarja. In sem želel še s tabo odgovarjati na to vprašanje. Super, hvala. Jaz osebno imam res strast do denarja. Rada imam denar, hvaležna sem za denar, pa tudi hvaležna sem svojemu procesu finančne transformacije. Nisem iz bogate družine in v bistvu sem si sama sem si ustvarila vse, kar sem si trenutno ustvarila, zelo uspešen posel, stanovanje, in tudi, šla sem skozi en proces finančne transformacije, finančne rasti in videla sem, koliko mi to pomaga tudi pri osebni rasti, koliko je v bistvu to zelo povezano in gre z roko v roki, in sama sem izkusila, da nihče ne bi rabo imeti finančnih težav ali pa stresa. In to sem želela potem, ker sem tudi predavateljica, učim delavnice, sem videla, koliko je to v bistvu velik razlog, velik izgovor pri ljudeh, velik problem. In me je bilo vedno hudo, oziroma vedno sem začutila to stisko, ker sem tudi sama bila v tej stiski. In jaz vem, sploh za ženske, ta eksistencialni strah ali pa, jaz sem imela kar nekaj let borbo za preživetje, ko sem se postavljala na svoje noge, starša sta me nehala financirati in ampak neka sila znotraj mene je mene gnala naprej, jaz bom, in tudi malo mogoče imam po očetu nek deloholizem in sem se vrgla v delo oziroma zagrabila za kakršnokoli delo, ker mi je bil to občutek varnosti. Pa že od malega se spomnim, že v vrtcu sem opazovala, sta mi starši kdaj rekli, pa nimamo denarja, se veste, kot otrok imaš ideja, ampak pa sem pa gledala starše otrok, ki pa mogoče so se pripeljali z dobrimi avti, pa sem videla, da pridejo prej po njihov vrtec, starši so prišli prej po njihov vrtec, moj ati pa skozi dela, pa mi nimamo denarja. In se mi tle neki ne štekamo, eni imajo pa čas in denar, ampak mogoče mi kaj ne znamo se iti tega, razmišljati sem potem začela, že takrat se mi zdi, da mi ni bilo čisto logično. Že toliko zgodaj v bistvu. Ja, mogoče že toliko zgodaj mi nekaj ni štimalo. Si to tako, takrat se nisem tega zavedala, ampak zdaj se mi neki spomini, so se mi kdaj tako, sem se že takrat spraševala. Pa kot otroka se mi zdi, da nas tudi denar nas zanima, ker tako otroke zanima tematike, ki so tabu ali pa ki niso toliko, mogoče nas se potem dodatno privlačijo in mene je vedno zanimalo tisto, o čemer niso odrasli hoteli to govoriti.
Čeprav moja mama je z mano kar nekaj stvari je kar govorila o denarju, a ne, mislim, ni bil to zdaj tak grozen tabu, ampak opazila sem, da drugim odraslim je pa neprijetno, ne, jaz sem pa dosti zgovorna, ne, kot boš opazil, in sem pač velikokrat ljudi spraševala vprašanja, ne, in sem začutila to neprijetnost ali pa stisko, ali pa večkrat sem tudi slišala te stiske ljudi, a ne, in to mene zelo prizadela, ne, in sem rekla, pač vse denar je nekaj, kar, a ne moramo se izobraziti, mogoče se moramo naučiti pravil, kako do denarja, ali pa pač, a ne, in če bi ljudje to vedeli, potem ne bi nihče rabo imeti tega finančnega stresa ali pa stiske. In potem sem tudi skozi svoj proces, totalno brez informacij, ko sem pač že toliko osebnostno zrasla ali pa dojela, da je mogoče v znanje treba investirati, a ne, sem se potem tudi sama začela izobraževati na področju pač financ, ne, sem bila na marsikaterem seminarju, eni so bili pač brezvezni, od enih sem pa marsikaj odnesla. Največ mi je pa v resnici dalo to, da jaz sem imela priložnost, za katero sem ful hvaležna, spoznati ogromno uspešnih ljudi po svetu in v Sloveniji, se družiti z njimi, tudi ko sem pač vodila seminarje po tujini, ti moji gostitelji ali kakorkoli, res ogromno enih zanimivih ljudi, ki sem imela možnost biti v stiku z njimi. In jaz sem pač direkt tudi spraševala ljudi, a ne, če sem videla, da so nekako gospodarni z denarjem ali pa da sem dobila občutek, da imajo neko lahkotnost z denarjem, a ne. Sem pač jih povabila na večerjo, na kosilo in sem videla pač in sem postavila vprašanje, sej mogoče nekdo ni želel kaj deliti, pa potem sem tudi nehala, ampak veliko ljudi je pa odprlo srce in mi izdali marsikatere informacije, ki v bistvu se mi zdijo tudi tako zelo dragocene, no. Ja, tle jaz, ko sem zasledil besedno zvezo, stavka, ne, ki me je zelo odmevala, ne, in sicer denar je energija. A ne, in a lahko malo poveš o tem, lahko to razložiš? Ja, lahko. Velikokrat rečem, a ne, tudi na svojih delavnicah, da je denar energija, a ne, vse v življenju je energija, ampak ljudje mi ne verjamejo takoj, a ne. Potem nam pa večkrat ta primer, a ne, da si predstavljajte, da se vaša plača poveča za 5-krat ali pa za 10-krat, pa se v bistvu nič ne spremeni, a ne. Sodelavci ostanejo enaki, šef ostane enak, delovnik ostane enak, ampak vi pač namesto tisto, ne vem, rečemo 1500 evrov, ali koliko je minimalna plača, prejmete, ne vem, 5000 evrov ta mesec za isto opravljeno delo. Ali pa rečemo 15 000 evrov, a ne. A imamo kaj več energije popoldne, ko pridemo iz službe? A smo kaj bolj motivirani, da gremo zdaj z otroki nekam, ali pa tako, ali smo čisto izmozgani, a ne? Ali pa nekdo, ki opravlja neko terapevtsko delo, pa ima enega klienta, ki mu plača 10 evrov na uro, ali pa masira, ali pa dela kakršnokoli terapijo za 10 evrov na uro. Pa imaš 5 takih ljudi, ki pač te dosti utrudijo, ne? Zdaj, če pa vsak plača 100 evrov, ali pa 150 evrov, ali pa 1000 evrov, a ne sem zdaj, a tisti denar, tista transakcija ti je zdaj v bistvu dala več energije, ali je v bistvu denar res samo v bistvu energija, a ne? Neka izmenjava energije se zgodi v bistvu z denarjem. Denar je neko sredstvo, ki smo ga izumili ljudje, ne, živali ga ne poznajo, in jaz sem ful hvaležna za ta izum, ker nam olajša življenja, ne. In jaz sem večkrat sanjarila, ali pa so se ljudje kdaj pritoževali, ali pa prijatelji, sorodniki, pa smo si tako, a ne, kdaj razmišljaš, pa a ne bi bilo fajn, če bi bil svet brez denarja, a ne. Pa bi vsi delali, kar imamo radi, pa za vse bi bilo dovolj, bi pač bilo, ampak v bistvu sem potem, ko sem tako filozofsko razmišljala o tem in sem nekako dojela, da denar bi vedno obstajal. Zato, ker to je energija, ki je pač prisotna in je del nas. Sam mi smo jo pač poimenovali denar, pa v današnjem svetu zgleda tako, kot smo jo definirali, sicer bi pa pač še zmeraj bi bila ta energija. A ne? Ker to je v bistvu, mi vedno pač v življenju se vse balansira in vse je energija in energija mora biti uravnovešena. Ne? Zdaj, če imaš ti neko osebo v tvojem življenju, ki ti samo jemlje, a ne, energijo skozi, ne vem, te rabi za nasvet, ona pa nič ne vrne nazaj, a ne, tudi to potem taka oseba ti odpade, a ne. Naprimer, prijateljstvo je, naprimer, moje prijateljice pač ja, kdaj mene poslušajo, pa meni kaj svetujejo, ampak spet drugič na katerem drugem področju pa jaz svetujem, pa poslušam, a ne, je v bistvu neka skozi se dogaja neka enakovrednost, neka izmenjava, a ne. Ja, a ne, in isto je v bistvu pač tukaj pri denarju, a ne, tudi eno področje, jaz včasih rečem, da je to nek organ našega bitja. A ne? Ker je pač skozi je prisoten, ne moramo ga zanikati in če ga hočemo zanikati, ker veliko ljudi ga zanika, ne? Ker je toliko v bistvu tesnobe ali pa stisk, verjetno iz otroštva tudi povezanih s tem, se jim v bistvu to pozna potem na celem življenju, a ne?
Zato, ker pač, ko blokiramo nek del, ne moremo dostopati tam do tega in skozi nas to lovi. Ne moremo živeti polno, iz tiste smeri ne moremo prejeti zavedanja. Ne moremo odrezati tega. In zato je edina rešitev, da se pač soočimo s svojimi financami. In je tudi dobra stvar, da mi smo edini, ki lahko spremenimo svoje finance. Mi smo tisti, ki to lahko naredimo. Če ne bomo mi se soočili, se ne bo nihče drug. Imamo kontrolo, se pravi. Mi imamo to moč se odločiti, kaj bomo naredili. Ja, imamo. Je pa veliko sramu, ker nas nihče ne uči o tem. Veliko je sramu povezanega z denarjem ali pa nekih negativnih občutij. Ampak zakaj? Kaj se te zdi? Zakaj? Iz kje to prihaja? To definitivno prihaja iz družine in iz teh stisk. Ker denar je tako ambivalentno področje. To pomeni, da imamo pozitivna in ful negativna čustva. Ob misli na denar lahko nekdo občuti ful srečo, ful veselje, ful zadovoljstvo, na drugi strani pa lahko občuti ful stisko, ful tesnobo. Cel miks je tukaj. In to vse izhaja iz tega pomankanja izobrazbe, ker veste, denar je tematika, s katero ima čisto vsak človek pač opravek, v končni fazi, in o tem ne učijo, ne vem, v šoli, v osnovni šoli, pa bi mogli. Ker to je pač nekaj, ker nas nihče v ničemer nas ne nauči, razen kar nas naučijo starši, pa še to večinoma starši ne učijo v denarju, ampak z zgledom nekako otroci se neke stvari naučijo. In je žalostno, ker če bi mi imeli neke temelje finančne ali pa bi vedeli, kako razpolagati z denarjem, zato da lahko pač nekako mirno živimo, da pač, bi pač čist nihče ne bi rabo imeti finančne stiske. Čist nihče ne. Tako da to je, se mi zdi, rešitev. Da se... Ja, tole, ki si govorila o tem, recimo, kako, če si več plačan, imaš več energije. Tle sem jaz se spomnil svoje izkušnje, ko kdaj smo v našem podjetju, v svetovalnem podjetju, smo kakšno stvar naredili pro bono, se pravi za ston. Ker smo videli, da si nekdo ne more privoščiti, ampak smo to naredili kot dobro delo. In takrat sem se v bistvu najboljš počutil. V bistvu. Občutek je bil najboljši, sicer podjetje mora preživeti, zaposlene je treba plačati in podobno, ampak občutek energije je bila pa takrat največja. Kdaj je bilo tudi tako, da se mi je zdelo, da ne vem, si mogoče kakšne stvari niti ne zaslužim, pa je bilo dobro plačano, pa se mi ni zdelo, da je to toliko vredno. Pa recimo, da mi je to vzelo energijo. Kako bi to umestila v to teorijo energije? Ja, denar je tudi pač ena stvar tukaj, ki jo moram povedati. Jaz imam rada denar, zato ker lahko z njim tudi spreminjam življenja drugim ljudem. Pač lažje to naredim z denarjem, kot pa brez denarjem. Lahko dam bratu štipendijo, lahko plačam nekomu šolanje v tujini, lahko nekomu, ne vem, dam neko višjo napitnino frizerki, ki pač vem, da tam dela skoraj za minimalno plačo, pač lahko v bistvu imaš nek vpliv, ali pa ne vem, v končni fazi. Ampak in tukaj, če je bila izmenjava energija, to ne pomeni, da jaz ali pa da zagovarjam to, da morate ne vem koliko računati, zato da boste vi imeli energijo. To je bil sam primer zgolj z tega, da vidimo, da je denar v bistvu res energija, ker nič druga se ni spremenil, ampak da si ljudje bolj začutijo, ta primer sem dala zgolj zato, da ljudje bolj začutijo, da je v bistvu vsem tukaj neka energija v ozadju, ki jo pač denar generira. In je tako, lahko vi naredite nekaj brezplačno, tudi jaz sem večkrat naredim kaj brezplačno, ampak če človek, veste, tisto, ko eni jamrajo, da nimajo denarja, pa v bistvu niso pripravljeni nekaj izbrati, sem imela tudi kakega človeka na terapiji ali pa na delavnici, to je v bistvu pokvaril celo vzdušje, ker naprimer ni bil nič pripravljen prejeti, veste, to so ljudje, ki niso pripravljeni nič spremeniti, nič narediti, in ker če nekdo, veste, sem se tudi naučila, jaz sem bila na marsikaterih izobraževanjih, ki so bila precej draga, pa niso bila toliko vredna mogoče, ampak če sem jaz plačala 1000 evrov, ne vem, pa sem se pač odločila, da bom, ne vem, pa lahko bi rekli, da je bil seminar za finance, Potem vse, kar so tam povedali, bi mogoče lahko tudi na YouTubeu našla zastonj, ampak ker sem jaz plačala 1000 evrov, naprimer, sem bolj bila zavezana, da bom to uporabila ali pa nekaj s tem naredila. In je v bistvu tukaj to. Drugače pa, če ljudje prejmejo, kadar jim daš nekaj brezplačno, se zgodi izmenjava energije.
in te usreči in te napolni, ker veš, koliko je njim to zdaj pomenilo, a ne da ste ponudili brezplačno svetovanje in te je zato napolnili, ker so prejeli. Lahko bi pa tudi vi naredili nekaj brezplačno, pa ljudje tega ne bi prejeli, ker bi vas hoteli sami izkoristiti. Ker imamo tudi take ljudi, ki se skozi upirajo in v bistvu potem prav najdejo take dobre dušice, a ne, ki pa itak jim ne morejo pomagati v resnici, a ne, ampak jim dajo neki zastojn in ti ljudje itak tega ne prejmejo, pa še celo pozornost celega dogodka ali pa delavnice vlečejo na sebe, ampak sam zato, ker se upirajo vsemu povedanemu, ker v resnici niso v jedru pripravljeni nič spremeniti. In s tem ni nič narobe. A ne, jaz ne obsojam nikogar, pač vsak, a ne, ampak sem se pa naučila skozi svoje lekcije, da moram res vedno začutiti, oziroma pač, da ne rabim zdaj vsem po vrsti pomagati, zaradi tega, ker tudi če se ti nekdo smili, si potem ti superioren, a ne. Pač on mogoče čisto v redu funkcionira, pa živi, a ne, saj včasih tudi, če ljudje neki jamrajo, to ne pomeni, da jim je slabo, sam ti to tako dojameš, a ne. Mi tako dojamemo, a ne, tako da velikrat sem videla tudi, da sem kdaj bila superiorna, pa sem do ljudi bila tako malo preveč ali pokroviteljska in jih je to v bistvu prizadela, ne. Enkrat me je celo ena prijateljica rekla, pa kaj ti misliš, da je še kosila, ne morem plačati, a ne. Saj to, če ti več zaslužiš, še ne pomeni, da pač jaz ne morem, ker sem kar hotela pač, malo poskrbeti za njo, ker sem vedela, nima lih velike plače ali kakorkoli, pač sej, in jo je v bistvu prizadela, ne. Ker velikrat žal ljudje gledamo svojo vrednost skozi denar, ne. Danes v naši družbi. In to ful ni v redu, ker mi nismo vredni toliko, ker imamo denarja. Naša vrednost pač ni merljiva na ta način. Ampak glih zaradi tega je potem največ teh konfliktov oziroma pač še slabših izbir z denarjem. To mi je dal misliti, ta stavka, da je denar energija. In ker sem pomislil na te svoje primere, sem ugotovil, da v bistvu govorimo tukaj o vrednosti, neka vrednost. Moje delo je več vrednoteno, če sem več plačan za isto delo. Dal sem neko vrednost nekomu, ko sem dal, recimo, ko smo za ston upravili storitev. Ne vem, sem bil plačan več, kot se mi zdi, da je to vredno, naprimer, in se zaradi tega takrat nisem počutil tako dober, naprimer. Tako se mi zdi, da vrednost in tudi tle izmenjujemo vrednost, se pravi, ne vem, nekdo od sorodnikov ti da vikend na razpolago, ali pa od prijateljev, kot slišimo v slovenski politiki, da prijatelj da na uporabo kakšno stanovanje ali kaj tasga, vikend. Je to tudi prenos neke vrednosti. Ja, dejansko, koliko denarja prejmemo, pa sploh ne pride v obliki denarja. Jaz večkrat tako vprašam tudi udeležence. Pač nekdo ti plača kosilo, nekje živiš, pa nimaš najemnine. To je vse v bistvu. In glih zaradi tega vrednotenja, zaradi teh naših podzavestnih prepričanj, to je tudi glavna blokada, ta druga stvar, ki si omenil, da si imel pač občutek, da si nisi zaslužil toliko, kar si bil plačan. To spet temelji na nekih podzavestnih blokadah, prepričanjih, ker če je denar energija, pač se jo lahko imamo vsi na voljo v neomejenih količinah v resnici. Ni spet, ne rabimo, velikokrat ljudje tudi stojijo na bremzi, pa si ne dopustijo prejeti denarja, ki je tukaj za njih. Se pravi, omejujoča prepričanja. Ja, ker mi ne znamo prejemati v življenju, ker nas tega nihče ne uči, sploh pa Slovenci. Moramo se fejs matrati, trdo garati, pa si pa lahko dopustimo nekaj prejeta. In jaz vem, jaz sem pač kot študentka sem delala v eni slaščičarni, in sem en mesec, pač, oziroma čez poletje, ne kot študentka, kot dijakinja v gimnaziji, sem delala v eni slaščičarni čez poletje in pač ta lastnik meni ni plačal. Pač 2 meseca sem vsak dan tam švicala in pač res je bilo veliko dela, pač gužva je bila, velikrat sem bila sama. In meni ni plačal in jaz takrat, pač tista mala Nadja, zdaj tako, ko pogledam, sem imela še ful občutka krivde, jaz mu niti nisem upala njemu reči, kdaj bom pa dobila tole plačan, ali pa sem odgarala, če tako pogledamo. In jaz vidim, da velikrat imajo ljudje to, pač dejansko bi si lahko, mislim, po njihovih prepričanjih bi si dejansko zaslužili denar, saj so oddelali, pa ne dobijo plačila, pa še takrat imamo stisko zahtevati to plačilo. Pa v bistvu skoraj da, mislim, zahtevati, ne bom rekla prositi, ker v bistvu smo si ga. In vidim, da to je vse temelji na naših prepričanjih. In tukaj je treba v bistvu začeti. Malo se soočiti s svojimi prepričanji, malo jih pogledati, dati malo črno na belo in jih marsikatero se lahko zelo hitro odklene. Sploh tista, ki jih rabimo videti.
Ja. A bi povedala malo to, kako si ti začela? No, vem, da si začela kot 19-letnica, si odprla svoj SP. Se mi zdi taka zelo fascinantna zgodba, no? Da si tako zgodaj hitro prevzela odgovornost sama zase in bila si samostojna. Ja, v bistvu je bilo tako, da jaz sem v bistvu bila celo življenje prepričana, da bom študirala nekaj, medicino, pa potem sem našla neke druge alternativne stvari, ki sem jih bolj začutila, no, in sem se potem v zadnjem letniku gimnazije premislila, ne, in sem začela se na tem področju izobraževati, hodila sem na delavnice in sem se vpisala na matematiko takrat, ne, ker mi je to zelo dobro šlo in so mi svetovali, ne. Ti si nadarjena za matematiko, pojdi to študirati, in sem zelo malo ugotovila, da ta faks ni za mene, da si jaz ne predstavljam tle svoje prihodnosti, jaz želim delati z ljudmi, ne z računalnikom, pa tako, ne. In potem sem pa, to sem že v srednji šoli se v bistvu začela na teh delavnicah hoditi in sem videla, to me je močno klicalo in starša me tudi potem nista več financirala, ne, niti takrat potem nisem študirala tisto leto, ne, in sta rekla, glej, zdaj se pa znajdi, ne. In sem rekla, mene to kliče, jaz moram čim prej začeti, zdaj nekaj ustvarjati, in sem se vprašala, kakšno bo moje življenje v roku 5 let, če zdaj odprem SP, ali pa če še 5 let čakam, ne. In sem začutila neko ekspanzijo, in sem se vrgla v vodo, čist brez znanja o podjetništvu takrat, ne. Ampak imela sem pa to strast do tega, kar sem delala, in 100% sem bila prepričana v te stvari, še vedno sem. In sem v bistvu potem prehodila neko svojo pot. Ni bilo lahko od začetka, ampak tudi tako finančno. Mislim, jaz sem si potem, najprej sem si ustvarila neke stroške, mislim, itak nisem živela doma, živela sem v Ljubljani, jaz sem iz Celja. Itak že imaš neke stroške že v osnovi z najemom, ki jih moraš pokriti, pa s hrano, in meni kot ženski je bilo takrat zelo težko, Potem pa še stroške, ki jih potegne s sabo podjetje, SP. Potem sem mogla najeti nek svoj prostor, kjer sem lahko izvajala te svoje storitve, in sem dobesedno garala za to, da sem preživela, in to kar lep čas, tudi potem, ko sem že več zaslužila, ker od začetka brez marketinga sem 5 let gradila svoj biznis, Nisem spovedala, da obstaja oglasje, Mislim, ker res čist si brez tega, s tem te ne opremijo, Ampak okej, sem pa zgradila dobre temelje, potem sem to ugotovila, ker je bilo vse res tako naravno, Ampak ogromno sem se prematrala in jaz sem bila fulkrat v finančni tesnobi, In v bistvu vsak mesec je bil tako nov začetek in konec, mislim, nov začetek in konec v enem mesecu, Končno sem si malo dahnila, plačala sem vse stroške, in pa spet v bistvu nov mesec moraš spet plačati, In sem videla, jaz sem ujeta v nek cikel, jaz moram tukaj nekaj spremeniti, jaz nekaj ne razumem, Ampak hkrati se mi je zdelo, da ni drugih možnosti, tako kot se marsikomu zdi, da ni drugih možnosti, ker smo ker imamo določene stroške, v bistvu se preživljamo, In sem rekla, jaz se ne želim preživljati, jaz želim nekako živeti, In potem me je ta pot, sem pa videla takrat, kako jaz tudi tako energijsko znam kreirati denar. Pa nisem jaz edina, znamo ga vsi, ampak želela sem si na neko izobraževanje, poleg tega, da sem imela, da sem se borila za preživetje, nek seminar v tujini, to so bili vedno dragi seminarji, 1000+ evrov, pa ne v financah, to sem se še najmanj takrat izobraževala, mislim, nič še takrat izobraževala v tem. In jaz sem toliko sem si želela, sem vedela, da jaz tam rabim biti, zato da bom lahko to znanje dobila, ga potem tudi naprej prenesla, jaz sem vedela, da jaz tam moram biti in sem bila pripravljena narediti karkoli bo potrebno, da jaz tam sem. In čisto vedno, ko je bila tista srčna želja, mi je uspelo. In sem še dodatno tistih 1000 evrov, vedno, ali pa kakorkoli je bil seminar, vedno sem, nikoli nič več od tega, ampak to, ko sem rabila, sem pa vedno si skreirala. In to kar tako, jaz rečem, čudežno. Ali se je ne vem, če je bil seminar 1000 evrov, se je par ljudi več prijavilo, ali na delavnice, ali na terapije, takrat, ker nekako je točno to, ko sem jaz tisto dodatno rabila, prišlo. In ko sem delala take izbire večkrat, sem ugotovila, ker to sem si jaz res srčno želela. Ni bila to samo na dobra ideja, tja bi pa šla, če bi imela denar, ampak jaz sem vedela, da tam moram biti. In sem bila tudi pripravljena narediti karkoli bo potrebno. Nisem si sposojala, to mi ni, ker nisem vedela, kako bom vrnala, ali kakorkoli, ampak in sem videla, da v bistvu vedno v življenju imam denar za tisto, kar res v bistvu rabim, pa si želim, ker se v bistvu imamo vedno dovolj denarja. Vsak lahko moče pri sebi ozavesti, zato kar si ta trenutek je pripravljen
izbrati, pa kar si res želi. Potem imamo pa neke dobre ideje, kaj mi bi, če bi imeli denar, ampak mogoče si v resnici tistega niti ne želimo ta trenutek, a ne. Ali pa niti ne rabimo, ali pa kakorkoli. Ampak tisto, kar pa res veš, da bi, tisto pa potem ti nekako uspe. Ker jaz dam na seminarju, lahko povem en primer, ene take zabavne nalogice. Zdaj sem glih sveža, ker glih poteka ta moj seminar, transformirajte svoje finance. In večkrat jaz sem izumila neke vaje, ker sem pač že zato, da bi ljudje čim bolj skozi neko izkušnjo ali pa sebe lahko spoznali, kaj jim hočem povedati. Ampak jaz jim dam za domačo nalogo, da morajo v enem tednu skreirati 500 evrov dodatnih. In potem jih vprašam tako, kako bojo to naredili. Vsaj 3 možnosti mora vsak takoj zapisati. In kako bojo to naredili. Zdaj tudi gledalci si vzamejo minutko in razmislijo, da vam nekdo reče 500 evrov dodatnih skreiraš do naslednjega tedna. Jaz ne vem, zakaj takih nalog ne delajo v šoli. Kako boste to naredili? In potem tuhtajo. In morajo mi napisati 3 opcije. Karkoli, skreirati jih morate. Skreiraš jih v bistvu lahko tudi tako, da rečeš, oči, daj mi 500 evrov, ker če je prišlo teh 500 evrov v tvoje življenje, tudi če ti jih je nekdo podaril ali pa si jih zahteval in ti je dejansko uspelo. Energija je prišla. Mislim, ta denar si dobil. In potem, ko napišejo ljudje te 3 odgovore, jim povem eno resnico, ki jih zelo šokira. To so bile do tega trenutka edine 3 možnosti zate, da prejmeš teh 500 evrov. In nekateri imajo prazno. To pomeni, da možnosti za njih sploh ni. Nekdo je napisal, moram dvignati ceno, moram začeti več se oglaševati. In nekateri odgovori, ampak možnosti, kako vi dobite 500 evrov, je neskončno, pa lahko jih dobite sam zaradi tega, ker smo se mi zdaj o tem pogovarjali. Ker se energijsko nekaj zgodi, se razširimo in dopustimo mogoče malo več denarja v svoje življenje. Mogoče ne bo prvi teden ratalo 500 evrov, ampak ker smo, že ko govorimo o denarju, se odpiramo temu prejemanju. Kdaj smo nazadnje 1 uro govorili o denarju? Nekateri še nikoli v življenju. Ni zanimiv. In v bistvu pa jim rečem 500 evrov, ampak itak tega ne boste naredili, ker če bi hotel, bi dejansko že zdavni. Ampak ne boste dvignali cen, ker imate sodbe, da bo ljudje mislili, da se vam gre samo za denar. Potem malo se poigramo s temi prepričanji, ampak dejansko vsak je samemu sebi črno na belem razkril svoja prepričanja. Veliko od teh prepričanj so omejitve, nekatere pa dejansko so take stvari, ki bi ljudje lahko šli malo v akcijo. Ampak pa dam pa drug primer. Zdaj pa rečem, morate skreirati 5000 evrov. Tukaj zelo težko ljudje naredijo kako, ker nam že malo odpove včasih, ampak rečemo, greste za življenje vašega otroka. 5000 evrov morate skreirati, ne smete porabiti svojih prehrankov, ničesar se ne smete dotakniti, kar že imate ali pa kar bo zagotovo prišlo, a vam bo uspelo. A bo? Vsak mi reče, da bo, ker ko se gre pa za druge lažje, a nismo zanimivi. Velikrat smo srčkani, nismo pa glih preveč brihtni, včasih. Mislim, tako smo, pa si nobenega tukaj, nihče nas teh stvari ni učil, ampak sam ljudem pokažem, koliko so tista prepričanja res temeljna. Pa takrat, ko je neka nujnost, ali pa neka urgenca, se takoj nove rešitve pojavijo. Širše začnemo razmišljati. Ampak kaj je tista stvar, ki se je zdaj spremenila, da če se pa gre za življenje nekoga, ki nam je blizu ali našega otroka, pa zdaj moramo 5000 evrov nabati, bomo šli takoj, energija se razširi, takoj bomo šli v akcijo, ampak kaj je tista stvar, ki se je spremenila zdaj? Ker za pač zase smo bili še tako malo, ma se nam glih ne ljubi, za življenje nekoga drugega. Spremenila se ena stvar, jaz to ljudem potem poskušam, da sami pridejo do tega, ampak lahko zdaj razkrijem, ker mogoče nimamo toliko časa, da bi potem še šli skozi cel postopek. Spremenila se ena od glavnih stvari, ki se je med drugim spremenila, je ta, da nas neha skrbeti za to, kako nas bodo drugi ljudje obsojali, ko bomo mi kreirali ta denar. Briga te zdaj za mnenje drugih ljudi, ker zdaj si pa ti v taki akciji, da nimaš časa se s tem ukvarjati. Mudi se ti. Ampak v resnici je samo to. Ena od glavnih stvari je ta, da se pač nehamo ukvarjati s sodbami drugih ljudi, ker potem te več ne skrbi, če boš ti na Facebook napisala, delam te pa te terapije po taki pa taki ceni, ko ti nabiraš iz denara. Ali pa tudi spustil boš sodbe nekoga prositi za denar, ali pa vse, kar nas omejuje, odpade. In velik del tega, zakaj nimamo toliko denarja, kot bi ga lahko imeli, je to, ker nas skrbi mnenje drugih ljudi. Ja, zanimivo. Tle v bistvu se mi zdi, da se dotakneva tega, da smo kreatorji svoje realnosti. In tukaj me zdaj zanima, kaj ti misliš o tem, ker se mi zdi, da veliko ljudi
lahko, a ne resmo tako, kot če se spomniš filma Secret, a ne, da si vizualiziraš, da si predstavljaš, kako si že, ne vem, imaš ogromno obilja, ogromno denarja in vse, ne. Ogromno ljudi ima občutek, da to ne deluje, a ne, oziroma zakaj ni več ljudi bogatih, zakaj je toliko revnih ljudi ali pa bom rekel ljudje, ki se ne počutijo, da živijo v obilju, a ne bi pol mogli vsi živeti v obilju. Ja, tukaj je tako, veliko ljudi je bogatih, pa mislijo, da so revni. Tukaj se gre v bistvu predvsem za ta družbeni vpliv, bi jaz najprej to izpostavila, ker veliko ljudi misli, hrepeni po tem finančnem bogatstvu, ki pa pač ni vse, oziroma ne, da ni vse, ampak velikrat ljudje mislijo, da jim bo to prineslo neko svobodo ali pa srečo, ampak kot prvo sploh ni nujno, velikrat sploh ni res. To je spet zaradi teh socialnih omrežij, pa teh naših prepričanj, pa veste tudi, ko vidiš nekoga, da ima dober avto, verjetno ga ima na leasing, sploh ne vemo pravega ozadja, ampak ful spet to vrednost merimo skozi te neke materialne dobrine, pa kaj bi mi vse mogli iti, pa kam bi vse, ampak meni se zdi pravo bogatstvo to, da znamo biti mi prisotni, v svojem življenju. Narava je za mene zelo veliko bogatstvo. To neko notranje zadovoljstvo. In jaz bi samo rada, pač jaz ne učim ljudi, kako biti milijonarji, čeprav tudi so lahko, s temi orodji ali pa kakorkoli, ampak tisti, da imajo nek finančni mir. Mogoče, da tudi v finančni svobodi začnejo razmišljati, da sploh vidijo, kaj pomeni finančna svoboda, ali pa da mogoče razmislijo o možnostih pasivnega prihodka, ki je dejansko na voljo čisto vsem. Tudi nekomu, ki ima minimalno plačo. Če pač ima pravo mentaliteto in na nek dolgi rok, če ve, kaj dela, če zna razpolagati svojim denarjem, če ga v bistvu zna pač, na ta način, pač, jaz želim, da imajo vsi, jaz si želim za ta svet, da nihče več ne bi imel finančne stiske, finančnega problema, da bi vsi imeli nek mir in itak, da bi si zaupali, da pač v bistvu imajo vse, kar si zares želijo. Zdaj, če pa bi oni radi bili boljš obsojani zaradi tega pa tega soseda ali pa, veste, to pa ni potem, tisti je pa kratkotrajna sreča ali pa neko zadovoljstvo, ko sploh meni je čisto iluzorno. A pa se ti zdi, da je to dosegljivo v našem svetu, da imamo vsi dovolj? Glede na to, kako se ta vrednost, kako se distribuira po, bom rekel, po neki hierarhiji, se pravi, zgornji procent ima, ne vem zdaj koliko točen je ta procent, ampak da je preko 40%, 50% vsega bogatstva na svetu, potem pa se to počasi razporeja navzdol, spodnjih 50% ima par procentov. Ja, vse se na svetu se balansira, pač več kot bo bogatih, več bo revnih, ampak zdaj smo itak v takem tranzitnem obdobju, ko se mi zdi, da pač ljudje se prebujamo, in glih to, ta prebojenost, to zavedanje večje, nam bo pač lahko prinesel več tega, več ljudi bo lahko svobodno, finančno svobodno zaživela. Tako da, možno je, ampak ne vem, tudi ko sem bila v Afriki, naprimer, pa so tam, to so otroci bili toliko srečni, pa so v bistvu najbolj revni. Tako da takrat tisti otroci so bili toliko živi, toliko veseli, tam v naravi so se igrali, brcali so žogo, pač tako da meni je bilo tudi to bogatstvo. Zdaj težko pa, če je nekdo reven, pač, kaj to sploh pomeni? V tem smislu, pač nekdo je lahko po nekih definicijah reven, pa mogoče sploh ni reven. Oziroma, ja, težko je tistim, ki se res borijo za preživetje, ampak glih zato sem jaz naredila ta seminar, pa pač mislim, da takim ljudem se pa da tukaj pomagati, da v bistvu dosežejo neko stanje, kjer imajo en finančni mir. Omenila si finančno svobodo. Kaj pa je zate finančna? Ja, jaz finančno svobodo pač gledam tako, v bistvu po neki moji definiciji, ali pa se ni samo moja, bila merljiva v tem, koliko dni lahko jaz živim, brez da rabim delati. Pa pač, zdaj finančno svobodo. Finančna svoboda za mene so neki pasivni prihodki, ki jih jaz pač, čeprav jaz sem ugotovila, prej sem v teoriji mislila, pasivni prihodki, ki ti pač, jaz sem si imela cilj, da si ustvarim toliko pasivnih prihodkov, koliko imam jaz v bistvu nekih stroškov, da nekako normalno živim. In pač v teoriji
so pasivni prihodki, ampak v praksi pa vsak pasivni prihodek vseeno zahteva vsaj majčken tvoje prisotnosti. Tako da ja, za mene je finančna svoboda to, da pač imaš ti v bistvu vsaj kak pasivni prihodek, ki ti pač omogoča, no, da lahko nekako preživiš ali pa živiš tudi, če nič ne delaš. Ne? Sicer pa ja, neka druga en del finančne svobode je za mene tudi to, da mogoče imaš privarčevano toliko denarja, da lahko pač ti neko določeno obdobje, ki tebi predstavlja varnost, ne vem, 6 mesecev ali pa 1 leto preživiš oziroma živiš isto kot zdaj, brez da rabiš delati. Naprimer, ker nikoli ne veš, kaj v življenju pride. In to je bil en moj prvih ciljev, ki sem si želela pač ustvariti. Da imam tam nek, pač jaz temu imenujem 10% račun, 10% dosega sem devala na stran, in potem ne zdaj, da ti pač to so potem, ko se nabere neka določena vsota, naprimer, jaz sem hotela imeti minimum, da lahko jaz 1 leto, pač mirujem, da pač imam normalno isto živim, približno isto, imam take stroške, ko imam in mi jih lahko pač ta varčevalni račun v bistvu pokrije. Takrat sem jaz začela čutiti nek mir. Odkar imam to, imam jaz nek mir, me ne skrbi. Mislim, tako, ti da, čeprav se nič druga nekaj takrat takoj spremenilo, ampak sam ta občutek, pač to je neka varnost, lahko tudi iluzorna varnost, ampak konec koncev ljudje iščemo neko finančno varnost in v resnici si jo lahko vsak pač sam ustvari že na ta način. Ja, se to smo že v prejšnjih epizodah malo razdelali, da je finančna varnost, pa je finančna svoboda, pa finančna neodvisnost. Zdaj, omenila si 10%. In tlele bi se zdaj dotaknil naslednje teme. Se pravi, pravila. A imaš kakšna pravila glede denarja? Ja, kar nekaj pravila. Ok, deva se malo tega dotakniti. Ja, to imam zdaj v zadnjem času malo več pravil, včasih pa nisem imela toliko pravila, ampak moramo imeti to neko finančno jasnost. Meni se zdi zelo pomembno, prvo pravilo, ki imam, je, da pač imam vpogled ali pa 100% jasnost v svojih financah. Da točno vem, koliko imam odhodkov, kakšni so, in koliko imam, naprimer, prihodkov. In to za celo družino. Se mi zdi, da ljudje se morajo soočiti s svojo finančno situacijo, ker jaz pač v preteklosti sem lahko tudi veliko zaslužila, pa sem tudi vse zapravila. Pa ne vem kako, pa ne vem kje, pa ne vem zakaj, ampak ker nisem pogledala situacijo. Nisem, v bistvu, ko se mi je zdelo tudi to, da kaj bi se zdaj tlele nekaj omejevala, ampak to je zelo ključno, ker ko malo si tukaj naredimo eno čistko, tako da jaz vedno povabim ljudi, da si jasno zračunajo, koliko jih stane življenje na mesec, in vključijo čisto vse, tudi one kavice, vse, od bencina, stroškov, tako da moramo imeti popolno jasnost, kam gre denar. Potem drugo pravilo je, mi da z možem sva si naprimer omejila budžet, koliko naša družina zapravi za neke osnovne potrebščine. To pomeni hrana, prevoz, stroški bivanja, potem pa zdaj še otrok tukaj noter. In sva določila pač budžet in sva ga kratko, pač sva ga prvič določila, dajmo mi probati stokle. Pride čez, to pomeni vse ostalo, kar mi dva zasluživa, lahko gre kam drugam, oziroma lahko gre na kakšno varčevanje ali pa, ker drugače smo lahko tudi ful več zapravili. In potem se je začelo dogajati to, da pač sva omejila, sva ugotovila prva 2 meseca, da je mogoče malo premalo sva določila, sva dvignila za mičken, ampak se je začelo dogajati to, da potem, ne vem, smo porabili vso hrano, preden smo šli ponovno v trgovino, tudi tiste, ne vem, testenine, ki bi sicer čez 2 meseca potekel rok, malo bolj smo začeli biti varčni, tudi kar se tiče hrane. Se mi zdi, da dobre stvari so se uvedle. Tako da jaz bi svetovala ljudem, da si omejijo nek budžet, in pač malo gledajo, so sproti prisotni s svojimi financami, koliko še imajo, pa mogoče pač potem ne boš vsak dan hrane naročal, ali pa tako, malo bolj razumne odločitve lahko sprejmeš, ampak imaš potem tudi nek cilj. 10%, to je že od nekdaj, odkar sem prvič slišala za to, delam 10% račun, to pomeni, da 10% od vsakega prihodka dam na stran. Potem pa seveda, če si lahko ljudje privoščijo, predlagam še en varčevalni račun, ki je pogoče pač, zdaj različne so finančne situacije, ampak zdaj, če nekdo ne more dati 10% na stran, jaz sem tudi takrat začela s 3%, pa sem pol čez par mesecev dala na 5%, pa potem prideš na 10%. Ta 10% račun je tudi energijsko zelo pomemben. Zato, ker jaz pravim, da je magnet za več denarja.
Ker, tako kot sem rekla, ko se tebi tam nabere nek znesek, ker mogoče prej nikoli nisi imel nič prišparano, in si tako kot jaz čisto od začetka pri 19 letih, vsak mesec je bil nov start in si skozi v tem lupu. Ko ti imaš tam nekaj privarčevano, je tvoja vibracija druga, ker si bolj miren. Nisi skozi v tem, jaz rečem, hrčkovem kolutu, nisi skozi v tej borbi, ampak ti si miren. Pač imaš tam neki, sicer probaš od tam ven ne jemati, tudi če kaj pride, se znajdeš tako, kot si se prej, ampak je pa to pravi denar, ki pa če res rabiš, lahko vzameš in potem tudi vrneš tja. Ampak tisti da neko vibracijo ti spremeni. In tako, ker če je nekdo v finančnem krču, bo zelo težko prišel ven. Mislim, zelo težko bo spremenil energijo kar tako, ampak moglo se bo nekaj pač finančno spremeniti, da bo se njegova energija spremenila. In z majhnimi koraki lahko ljudje to zelo hitro, v pol leta lahko spremenijo svojo vibracijo. Pol leta zelo hitro mine, ampak če mi nekako znamo gospodariti ali pa operirati s svojimi financami, ima lahko vsak v roku pol leta večji mir in tudi drugo vibracijo, potem se začnejo pa druge stvari dogajati. Ker to, kar mi vibriramo, to privlačimo. In tako da ta 10% račun zelo pomaga iz takih situacij. Potem pa, okay, to sta zdaj dve pravili. Tole pri 10%, ne vem, a sem jaz prav zasledil, da zagovarjaš tezo, da tam ne bo samo 10% ali kolikor si lahko privoščiš, da niti ne več kot 10%. Ja, na tem posebnem 10% računu, ki se imenuje 10% račun, potem pa jaz rečem, dajte še zraven svoje ime pa priimek, ker to je za spoštovanje sebe, ker ves denar, ki ga generirajo ljudje v življenju, je zato, ker oni živijo, oni obstajajo, in v bistvu to plačaš pred ostalimi položnicami. Ja, jaz zagovarjam samo 10% na ta račun, zato, ker ljudje so potem so imeli samo en varčevalni račun in to je bil edini ta in so dali pač ves višek tja. In potem so pa se spomnili, da bi šli na potovanje, pa so rekli, se sem zadnjič dal več gor in so imeli spet ni bilo pregleda, in so v bistvu pač, sej ne rečem, jaz sem si tudi že kdaj sposodila iz tega 10% računa, pač ker res ni šlo drugače, ampak takoj vrneš, to ti je prva stvar, ki jo poplačaš, ker pač če kdaj rabiš, ampak potem kasneje sem pa začela delati še en varčevalni račun, kamor trenutno gre ves višek, in potem, del tega potem že malo investiramo, ali mislim pač, so še potem so druge stvari, kaj delaš s tistim dodatnim denarjem. Jaz tudi ne zagovarjam, da vam, ne vem, ogromno denarja tle leži na enem računu, ampak jaz rečem, naj vam leži, če že vam mora kaj ležati, vaš občutek varnosti, ali je to 6-kratnik mesečnih izdatkov, ali 12-kratnik, več od tega pa ne, dajte s tistim denarjem pol nekaj narediti, da ne bo izgubljal vrednosti. Ali ga vsaj zavarujte, del lahko potem tudi investirate, pač to so potem druge tematike. Ampak potem jaz rečem, dajte si odpreti potem še en drug varčevalni račun, 10% mora vedno biti, in jaz rečem, to lahko celo življenje vam ta račun raste. Ta račun nikoli ne boste od tam jemali. Ko se na 10% računu nabere neka vsota, ki je višja, ne vem, od 12-kratnika vaših izdatkov, investirate v neko varno naložbo tisti denar. Ali v nepremičnino, ki zagotovo ne bo izgubljala na vrednosti, bo vsaj ohranjala vrednost, ampak tisto nepremičnino vi vedno lahko prodate. To pomeni, vedno lahko prodate, to pomeni, da vrednost 10% računa vedno raste oziroma ohranjate celo življenje. Ne ohranjate, v bistvu raste. In veš, tokle že imam in to nikoli ne bo zmanjkalo, ampak sem še več bo. In to ti da tisti občutek varnosti in ti tudi spreminja vibracijo in zavedanje in potem tako naprej. Potem je pa dodatni račun, ki je pa pač od začetka toliko procentni, kolikor je lahko. Ampak jaz ljudem predlagam v vsakem primeru še en varčevalni račun, iz tega pa potem vzamete, tudi za kak dopust, potovanje, karkoli pač želite zapraviti ali pa uporabiti. In potem tudi s tistim dodatnim denarjem se pa potem lahko tudi investira oziroma se ga vlaga, tako kot si že v preteklih epizodah razkril marsikaj. Zdaj se pravi prvo pravilo glede sledenja stroškov. Sem jaz bil skozi pod vtisom, da potem je boljš s kartico plačati, zato ker imaš vse transakcije navedene. Eno izmed tvojih pravil je, da se plačuje samo z gotovino.
da se čim več uporablja gotovino, jaz zagovarjam gotovino. Ja. Hvala, da si to omenil. Ja, v bistvu od začetka mogoče svetujem, ko naprimer ljudje velikrat nimajo jasnosti, pa jih vprašaš, koliko mislite, da zapravite, jaz jim dam tako nalogico, koliko mislite, da zapravite za hrano, pa vsak neki, približno si na misli, potem pa en mesec si zapisujejo. Ali pa jim rečem, en mesec uporabljate kartico, da boste potem vse skupaj potegnali, ali pa pač si zapiši vsak evro gotovine, ki ga zapraviš. Za prvi mesec, če imaš kartico, je fajn kartico, ker je lažje potem to analizirati. Potem pa, ko pa ti enkrat veš, jaz si tudi, ko si omejiva budžet, jaz si dam toliko gotovine v denarnico. Koliko je pač moj osebni budžet, pa potem ti zdel družinskega, jaz imam najrajši gotovino. Zato, ker ženske imamo sploh večkrat, ni nujno, da vedno, ampak smo večinoma, kar vidim, smo bolj zapravljivke. Ni nujno, da smo, pač če v partnerstvu je tako, en je malo bolj, drug malo manj, ampak ko ti daš tam gotovino, se boš malo bolj občutil, kaj si zdaj naredil, ali si denar vrgel v ogenj, ali ti to res prinaša vrednost, ker če ti vlečeš tam tisto kartico, nimaš take predstave, o tem, koliko si zapravil, pa je to res toliko vredno. Malo bolj si prisoten s svojim denarjem, zato zagovarjam gotovino. Pa čist psihološki učinek v bistvu. Psihološki učinek, pač če boš tam ti dal 100 evrov gotovine, boš malo bolj zaveden, mogoče pri nakupu, ker pa če boš plačal s kartico, ko nimaš nobenega občutka, ker je vedno tista ista kartica. Tako da z tega vidika, pa tudi z tega vidika, da v bistvu te nima nihče pod kontrolo. Mislim, da ti potem danes nastrekajo vse povsod. In jaz se počutim bolj svobodna in sem hvaležna, da lahko pač uporabljam gotovino. Kaj koga zdaj briga, kaj sem jaz kupila, pa kaj nisem. Ja. Zdaj še tole, ki si omenila pasivne dohodke. Da vaš kaj na to temo reči, recimo, kakšne pasivne dohodke ti recimo svetuješ ali ne vem, kakšnih se poslužuješ, ne vem, imaš tukaj verjetno kakšne naložbe v mislih. Ja, to je čisto odvisno od vsakega posameznika. Jaz tukaj rečem, najprej sploh idej je neskončno. Jaz lahko povem par primerov mojih udeležencev, ker tudi na seminarju pač jim razložim, kaj so pasivni prihodki, malo začne vsak razmišljati, bi mogoče kdo, kako bi jih vsak lahko ustvaril. In imam par lepih zgodb, tudi svojih udeležencev, ki prej sploh niso vedeli za pasivne prihodke. Naprimer, ena gospa je risala gobeline. Ful je rada to delala, plus tega je pač imela neko službo, ne spomnim se točno kaj, ampak neka delavka je bila nekje. In potem se ona spomnila, da bi te gobeline ona lahko dala na Etsy ali pa v bistvu pač prodajala in bi si lahko drugi ljudje to prenesli in zašila. Ona ful rada ustvarja te nove slike in gobeline in je s tem v bistvu danes je potem enkrat napisala, ima 2000 evrov pasivnega prihodka od tega, ker pač svoje gobeline da in nikoli ni pomislila na to, sploh ni vedela za to, ampak jaz vedno rečem, da ljudje se morajo vprašati, v čem ste dobri, pa kaj radi delate, koliko najrajš preživljate čas ali pa tako, kaj bi delali tudi, če ne bi rabili biti plačani za to, ali pa kaj bi delali, če bi vsako leto prejeli 5 milijonov. To pomeni, da nič ne bi bilo nujno delati. Malo se sliši kot ikigai. Ne vem, če poznaš ta koncept. Ne poznam. Ta japonski koncept. Mislim, da je presečišče, se pravi, treh kvalitet. Tisto, čemer si dober, tisto, kar rad delaš, pa tisto, s čimer lahko zaslužiš denar. Zdaj mi je malo bolj znano, kaj si Ja, in dejansko je to ful res. In v bistvu to je tvoj loto, jaz vedno rečem ljudem. Ker v bistvu, če delaš nekaj, kar rad delaš, si tudi dober v tem, tudi, ker ponavadi ljudje mislijo, zdaj pa, ker toliko uživam v tem, zakaj imam kar slab občutek prejeti plačilo za to. Ampak glih takim ljudem najrajš plačamo. Veste, kuhar, ki uživa v tem, bo najbolj dobro hrano skuhal, vsi bi mu dodatno plačali ali pa ga najeli, da pride nam kuhati. Frizerka, ki uživa v tem, da dela s tvojimi lasmi, ali pa maserka še bolj, ki pač res rada počne, ker ni tam, kot en robot sam zaradi tiste plače ali pa takim ljudem daš napitnino, takim ljudem se čuti in to, kar rad delaš, v tem si dober in to je tvoj loto. V tem boš v bistvu pač lahko uspel. Tako da to je bil en tak primer, ki ga ne bom nikoli pozabila, ta gospa, ki je začela pač v bistvu prodajati nekaj, kar sploh ni vedela, da bi lahko s tem kaj zaslužila. Tako da možnosti za pasivni prihodek, jaz pravim, da je čisto za vsega je veliko. Ljudje morajo sam začeti razmišljati. Lahko prodajaš kak spletni produkt, pa si pač avtomatiziraš oglaševanje in se ti lahko prodaja kak audio posnetek, meditacija ali knjiga. Čeprav, drugače jaz vedno, ne vem, moj prvi pasivni prihodek je bilo to, da sem kupila garažo takrat v Ljubljani, ko sem si pač prihranila tisti dodaten denar poleg tistih mojih prihrankov in sem si kupila sem garažo z namenom, da jo oddajam. To nima nekih stroškov vzdrževanja, tako sem si rekla, ne rabim jo opremiti.
a ne, in v bistvu pač vse pa dobiš ti, a ne, garažo lahko, ne vem, za koliko je želel danes oddaš, ampak odvisno kje, ampak v Ljubljani zagotovo za 100 evrov na mesec, a ne? A ne, in zdaj, če nimaš nekih stroškov, dobro, vedno moraš vedeti, da moraš se tudi zavedati, da neki stroški so, a ne, ampak vseeno, če to 80 evrov pasivnega prihodka na mesec, pa lahko že z 10 ali pa 13-15 tisoč evri narediš, a ne, čist tak en primer. Seveda še davke, ne? Ja, sej to, a ne, pa pač treba se pozanimati, kakšni stroški bojo, ali pa če v kakšni garažni hiši, kjer je kako pravnik, ali pa pač, a ne, ampak vseeno, pač na nekem plusu vsi, a ne. Ja, potem pač jaz vedno rada se tako poigram z udeleženci, čist individualno, a ne, mi malo povejo in potem meni začne delati glava, kje vse so možnosti za pasivni prihodek, ampak res možnosti je nešteto konstantno okrog nas, a ne, zdaj treba je pa slediti strasti svoje, a ne, zdaj nekdo, ki nima strasti do nepremičnin ali pa mu je to ful, pač ne bo šel v ta pasivni prihodek, a ne, čeprav je to en takih varnih mogoče naložb, ne, lahko, ne vem, ustanovite podjetje, a ne, ki pač ga potem optimizirate oziroma prepustite drugim, vi pa še zmer, a ne, je lahko pač to vaš pasivni prihodek, pa od tega nekako živite. Pač vsak mora tukaj pri sebi pogledati, tukaj nisem nek finančni svetovalec, jaz sam tako malo pomagam z idejami ali pa, a ne. Ampak ja, ljudje sploh večinoma ne razmišljamo o tem, a ne. Nihče nam ni tega povedal, da bi sploh lahko, a ne. Kaj pa naložbe? A bi tako lahko delila z nami, se pravi, kam ti nalagaš, recimo, svoj denar? Ja, v garažo si omenila, ampak to je že nekaj časa nazaj, če sem prav razumela. Kaj pa danes? Ja, tudi v bistvu jaz pač imam rada denar razklopljen na več, a ne, pač poskušam povsod biti prisotna, a ne, tako da od delnic do pač, garaža se da šteje kot nepremičnino, a ne, pač v tej smeri. Potem nekaj denarja zavarujem tudi v zlatu, naprimer, a ne, potem seveda tudi kriptosvet, a ne, in pa pač ja, slovenske in ameriške delnice, čeprav slovenski delniški trg je itak zelo donosen, najbolj donosen, a ne, in se mi zdi, da Slovenci imamo tle lepe možnosti, a ne. Tako da, ja. A bi bila pripravljena kaj deliti glede alokacije, se pravi, koliko procentov svojega portfelja namenaš v kakšen naložbeni razred? Tukaj jaz ne bi nič mogoče govorila, ker nisem strokovnjak za to, a ne, jaz delam čist pač, kar je meni strast, kje jaz pač, a ne, spet, tako da to čist v bistvu po občutku, ampak to je potem govorimo o tistem višku, a ne, ki pač ostane, ne more to, mislim, najprej treba nekaj zgraditi, pa potem, a ne, namensko, ampak če si vi že omejite budžet na mesec, a ne, pa mogoče pač, ne vem, če ima nekdo 2000 evrov plačo, pa ne vem, da prispeva zdaj 800 evrov za družinski budžet, ne vem, neka ženska ali kdorkoli, spravi, 1300 evrov, ker naenkrat ostane, a ne, ali pa ne vem, mogoče ostane, pač različne situacije ima ljudi, ampak in potem pač tak denar se pa lahko kam takole, a ne, potem investira, ja. Ja, jaz bi tako zdaj kar šel na to na eno glavno vprašanje, a ne. Nadja, kaj ti misliš, kako do finančne neodvisnosti? Kaj bi svetovala našim poslušalcem in gledalcem? Ja, jaz bi šla po vrsti, a ne, zdaj, mogoče bom bolj govorila tako za neke mlade ali pa ljudi, ki so na začetku, nikoli ni prepozno, a ne, da si začnemo ustvarjati finančno neodvisnost, ampak najprej treba v bistvu se soočiti s svojimi financami in tukaj postaviti neke trdne temelje, ne, nekih osebnih financ, potem pa začeti razmišljati o pasivnem prihodku, a ne, ki pač naj vam bo cilj, a ne, da ustvarite tak pasivni prihodek, kakor imate vi nekih mesečnih stroškov, seveda to se spreminja, pa tudi ti stroški rastejo, ampak vsaj, a ne, da že pasivni prihodek v vašem življenju je toliko velik, da vi lahko preživite, da pokrijete hrano, prevoz, osnovne življenjske potrebščine, ste zmagali v bistvu, a ne. To je za mene že finančna svoboda, a ne. Tako da ja, da bi ljudje v bistvu začeli o tem razmišljati in malo bolj dolgoročno gledati ali pa se spraševati, marsikdo lahko že zelo hitro ugotovi in začne ustvarjati nek pasivni prihodek, a ne. Nekdo pa pač na malo daljši rok, ampak vseeno, a ne, če delamo izbire proti temu, potem je to dostopno vsakemu, a ne.
Tako sem rekla, lahko začnete z eno garažo. Ampak recimo, če ima nekdo omejujoča prepričanja, a ne, kako se loti tega? Ja, če ima nekdo omejujoče prepričanja o denarju. O denarju pa, da denar ni nekaj dobrega, ali kaj v tem smislu, ne, kako bo prišel do finančne neodvisnosti. Naprimer. Ja, meni se zdi, da že to je tukaj v bistvu čisto lahko, že brez tega energijskega dela, če se samo upošteva to, kar smo že zdaj neka orodja povedala, ne, da se pač malo sooči, omeji, pogleda, kam gre denar, a ne, že lahko čist brez, da neka prepričanja spreminja, prepričanja bolj koristijo pri tem potem, da se mi odpremo energijsko več denarju, da, a ne, sicer pa, ja, je treba pa na teh prepričanjih kaj narediti, a ne. Pač si pa iti k nekam, kjer čutiš, da ti bo lahko pomagalo ta prepričanja spremeniti. Lahko tudi k meni na seminar, ali pa lahko kamorkoli, a ne, v bistvu, ali pa se sam s sabo malo soočiti oziroma ozavestiti. Ker velikokrat jaz tudi ljudi direktno vprašam, katera omejujoča prepričanja imate, ki vam preprečujejo imeti več denarja, in ljudje kar sami vejo, a ne, v bistvu, lahko ozavestijo zelo hitro, a ne. In potem mogoče malo moraš pogledati širšo sliko, da lažje spustiš, da vidiš, da nisi ti kriv, da ni to tvoje, da mogoče to nekaj, kar si v otroštvu videval, a ne, če sta se starša veliko regala zaradi denarja, imaš avtomatsko ta negativni prizvok, a ne. Ali pa, veste, že otrokom vidim, kdaj, ko mamice rečejo, joj, ne, denar si se dotikal, ne da otroku usta bacili, a ne. Že tako je energijsko v bistvu tako neka negativna konotacija, a ne. Prvi stik je v bistvu denar so bacili, nekaj, a ne, nekaj slabega, a ne. In potem, če še prepiri ali pa, ja, si pač naberemo ta prepričanja, ne. Velikokrat imamo podobne finančne resničnosti kot naši starši, a ne, zato ker to najbolj vpliva. Tako da jaz večkrat rečem staršem, da lahko vzgojijo milijonarje, če sem svoj odnos do denarja spremenijo, a ne, pa so veseli denarja, otrokom kaj povejo, ne vem, a ne, tako rečejo, ful se fajn počutim, sem nekaj zaslužila, ali pa, a ne, že sam drug odnos in otroci bojo dobili tako občutek, lahko se imam fajn, pa lahko sem dobro plačana za to, a ne. V tem smislu, lahko uživam pri tem, kar delam in pač lahko prejmem lepo plačilo, a ne. Bojo prejeli to prepričanje potem, a ne. Kakor pa moram trpeti in potem sem lahko plačan za to, a ne. Ja, ja. S tem sva v bistvu prišla do konca tega, rekel, vsebinskega dela. Ostala so nama še hitra vprašanja. Okay. Tukaj, če lahko odgovoriš tako v parih stavkih, so malo bolj take, rekel, špekulativne narave, Okay. ampak vse me zanima mnenje, naprimer, kako bo izgledal denar prihodnosti. Moje mnenje, kako bo Tako, se, ja. Kako ti vidiš? Aha, okej. Ja, lahko, jaz ne rada napovedujem prihodnost, a ne, ker se mi zdi, da s tem vse, kar rečemo, to že nekako ustvarjamo. Lahko povem, kako bi si jaz želela, da bi bilo videti, mogoče, a ne. Ja, jaz si želim, to verjetno misliš o oblika denarja. Ali, ja, jaz si želim, da bi pač dogotovina obstala, a ne, da bi bila to neka ustavna pravica do gotovine. Veliko bo tudi teh digitalnih valut, a ne, to prihaja v spredje, sploh za mlajše generacije, se mi zdi, a ne. Tako da tukaj se je treba informirati, a ne. Vsi, ki se temu izogibajo, bi svetovala, da tukaj naredijo nek premik, a ne, se odprejo temu. To, a ne, jaz tukaj, ne vem, nimam veliko za napovedati, no. Okay. Da, ja. Čisto v redu. Naslednje vprašanje je, se pravi, če si predstavljamo, a ne, če bi ti povedal, da v prihodnosti ne bo denarja, ne vem, 50 let, ne bo več denarja. A si predstavljaš, da je to bolj razvita družba, kjer umetna inteligenca dela vse za nas in praktično ne rabimo denarja, ali si bolj predstavljaš nek apokaliptičen scenarij v smislu filma Nori Max? Ja, jaz bi rekla, da težko verjamem, da ne bo denarja, mogoče samo, jaz sem prepričana, da denar bo, samo mogoče ne bo v taki obliki, a ne, ampak na nek način se bo to vse, ta del, ta element, ta energija se bo pač nekako odražala, a ne. Tudi mogoče si predstavljam celo bolj razvito družbo v tem smislu, a ne. Zaradi tega, ker zagotovo bomo mogli napredovati, da bomo lahko tako funkcionirali, oziroma da se bo pač, to se bo samo nek transformiralo pač v neki
mogoče drugega, bolj lahkotnega, kakorkoli. Tako da, ja. Kaj je ta trenutek najboljša naložba, po tvojem mnenju? Aha, ok. Moram samo eno izpostaviti. Ni treba, lahko več. Ja, jaz bi definitivno rekla kriptovalute, pa delnice, pa nepremičnine. Mislim, to so take 3. A bi jih dala v tak vrstni red, recimo? Ja, jaz res nisem tukaj strokovnjaka, ne, ampak mogoče bi, ne vem, lahko bi so delnice dala na prvo mesto, a ne. Tako na dolgi rok, a ne. Neka dolgoročna naložba bi mogoče dala. Vseeno pač kriptovalute moramo vedeti, mislim, se tudi delnice v resnici nikoli ne vemo, a ne. To so vse rizične stvari, ampak se mi zdi, da na nek dolgi rok, če veš, kaj delaš približno, se mi zdi, da tukaj boš veliko zamudil, če tega ne boš, a ne, investiral oziroma v to. Tako da, ja. Kaj bi rekla, da je tvoje poslanstvo? Aha, ok. Moje poslanstvo, ja, trenutno največje poslanstvo je biti žena in mama. In tudi vedno bolj, odkar sem rodila, se zavedam, da je pač materinstvo eno največjih poslanstev, ne bom rekla eno največjih, največje poslanstvo v življenju ženske, ki je v današnji družbi premalo cenjeno. A ne? In potem se dogajajo problemi z odraslimi ljudmi, ker ko ti otroci odrastejo, a ne? Zato ker pač nismo zavedni, koliko je pomembno to materinstvo in ta vloga mame in družine, a ne? Sploh v prvih 3 letih otrokovega življenja. Tako da trenutno mi je to največje poslanstvo in sem tudi delo omejila, ker moj otrok ne bo hodil v vrtec, a ne? Sem se tudi zavestno odločila za otroka na ta način. Ne želim, da mi ga vzgaja sistem, želim biti z njim, a ne. Prva 3 leta so ključna za razvoj in če bi tudi družbeno dali več pomena tukaj, a ne, da bi porodniška bi mogla biti 3 leta, a ne, zato ker otrok rabi takrat eno osebo, na katero se naveže. To vpliva na pač vse psihološke bolezni kasneje, a ne. Vrtec je za družbo, ne za otroka. Vsaka mama čuti bolečino, a ne. Tako da to je moje največje poslanstvo. Potem drugo poslanstvo, ki pa tudi gori v meni, pa ki sem ga mogoče odkrila preden sem postala mama, a ne, pa še vedno je moje poslanstvo, je pa v bistvu pomagati ljudem do več lahkotnosti v življenju, več zavedanja, a ne, več prisotnosti s telesom, in to pač potem vključuje vse tematike od telesa, odnosov, tudi denarja, a ne, v končni fazi. Tako, povabiti jih v lahkotnejše življenje, bi rekla, a ne. Tako da, ja, to. Okay. No, pa še zadnje vprašanje. Če bi imela možnost spremeniti eno stvar na tem svetu, kjera bi bila ta stvar? Eno stvar na tem svetu. Ja, jaz bi definitivno začela pri otrocih. Mogoče sem že povedala, ne, več poudarka bi dala tem, da bi se vsi ljudje bolj zavedali pomena družine v končni fazi, a ne, odnosov, ki po mojem mnenju nas vseeno lahko najbolj osrečijo, a ne. In da bi se da bi bilo več zavedanja v družbi o pomembnosti, ne vem, otroštva, prvih let, da bi bila družba bolj tukaj naravnana kot pa materialno, a ne. Da želijo žensko čim prej nazaj v sistem, a ne, ker se mi zdi, potem bi cela družba, če bi tle temelje postavila, ne, prepovedala bi vrtce, na primer, a ne. Prepovedala bi vrtca, otroci ne rabijo, a ne. Mogoče, ok, vsaj do 3 let bi prepovedala vrtce, no. Pa potem bi spremenila šolski sistem totalno, a ne. Več izkustva in manj učenja na pamet, več narave, gozdne šole, Montessori koncepti. Tako, jaz bi tukaj spremenila stvari na svetu, v temelju, v bitjih prihodnosti. Spravo, v bistvu tako v smeri bolj tega vzgoje in izobrazbe in socializacije. Ja, v bistvu, mislim, pred vzgojo in izobrazbo in socializacijo v bistvu, ta prva 3 leta, no, tle bi največ naredila za ta prva 3 leta, ker so ključna za človeka in potem tudi imajo celo življenje nek drug temelj, ni toliko bolezni, od ADHD do depresij, do vseh motenj, ki jih imamo. Ko ima otrok dobre temelje, je celo življenje
potem drugačno. Ne? Človek je drugačen, bolj zadovoljen. Ne rabi toliko se ven metati z denarjem in svojo vrednost iskati na neke načine, ki išče potrditev staršev, ki jih takrat ni bilo, ki so ga zapustili. Mislim, to so zelo, jaz se tukaj zdaj zavedam, se tudi izobražujem na tem področju in tudi moj občutek mi pravi, kot mami 13-mesečnemu otročku trenutno, jaz ne morem iti preko sebe in svojih občutkov. In tukaj je zelo, zelo veliko še zapovedati. In, tako da jaz bi začela, če bi lahko karkoli spremljala v družbi, bi začela tle. Zelo dober zaključek podcasta o denarju, da si prišla na, v bistvu na družino, otroke in vse je povezano. In na vzgojo. Ja, Nadja, jaz ti zahvaljujem za tvoj obisk in za super epizodo. Ja, hvala enako za povabilo, sem bila zelo vesela. Super. Gledalci, hvala. Se vidimo naslednjič, ko začnemo z novim vprašanjem.